Hej, hej! Ja, ste na pravem videu. Danes se bomo lotili vaše zadnjice in jo oblikovali v njeno idealno obliko. Pred nami je 10 vaj, pri katerih bomo potrebovali elastiko, tako da jo imejte v svoji bližini. Kar gremo, kar tokrat zmoremo! Hitrost dviga in spusta noge ves čas nadzorujemo. Vključimo tudi poševne trebušne mišice. Najprej zavestno napnemo zadnjične mišice, šele nato začnemo s kroženjem. Če imamo občutek, da je vaja pretežka, lahko nogo rahlo pokrčimo v koleno. Med kroženjem z nogo se trudimo, da trup ostaja čim bolj stabilen in čvrst. Napnemo trebušne mišice in se nato osredotočimo še na zadnjične mišice. Elastiko ves čas ohranjamo napeto. Heart.
Sočasno z dvigom bokov se dvignemo še na prste, šele na to odmaknemo kolena. Najprej se skoncentriramo na pravilno izvedbo počepa, nato na dvig noge. Zavestno napnimo zadnjične mišice. Med vajo poskušamo ohraniti čim bolj pravilen položaj na vseh štirih. Ramena nad linijo dlani in boke nad linijo kolena. Z dvigom noge ne pretiravajmo. Če je vaja pretežka, lahko koleno ves čas ohranimo pokrčeno. Pred dvigom nog aktiviramo trebušne mišice in napnemo zadnjične mišice. Vajo naredimo kontrolirano in nesunkovito. Kole,
A čutite tele mišice? To pomeni, da vaje delujejo. Teže vaje za zadnjico lahko preverite pri Anžetu, na našem kanalu pa vas čakajo še ostale vaje za trebuh, noge, roke in pilates. Tako da ne pozabite se subscribe-at in se kmalo vidimo. Čau, čau!